Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega nogometa Lige Telemach, še z komentatorskega mesta tu v sončni, res da rahlo vetrovni Sežani, ampak vseeno mislim, da so dani vsi pogoji za dobro nogometno predstavo, da jih Aluminij ne bi prehitev, kajti vsi vemo zadnje deseto mesto neposredno vodi v drugo ligo. Fakten Zenge je bil tule v kazenskem prostoru in domači zahtevajo 11 metrov, ko interpretacija tega dogodka. Tule vidimo glavnega sodnika Alena Borošaka, ki si zadevo seveda ogleduje. Dvakrat je že sodil v preteklosti medsebojna obračuna teh dveh tekmecev. Tule pa poglejmo še enkrat. Nzenge je takole skušal preigrati Stankoviča, slednjega je žoga zadela. Preverjanje zadeve, ali more biti prepovedan položaj ali ne. No, zdaj v 7. minuti pa vendarle Priški prevzema odgovornost ob izvedbi najstrožje kazni. Priški strelja in Tabor vodi. Zanesljivo je Mihael Priški premagal Ajdina Mulaliča in Tabor je prišel torej do vodstva z 1:0 v 7. minuti. Tule zdaj vidite tudi sami drugi zadetek. Preigravanje zdaj Kariča, pa Repas strelja, mimo vrat je sprožil Žiga Repas, drugi nevaren poizkus. V tem prvem polčasu še kar precej igralo, vsaj še 4 minute dodatka. Tule Monjac v kazenskem prostoru, Monjac pred vrata, Mulalič zanesljiv. Tino Stančič bo vstopil na mesto Fakta Nzengeja, kar pomeni, da ne bo prišlo do sprememb pri sami postavitvi igre. Napadalec za napadalca, Fakt je visoko skočil, Grobri zaključil, žoga bo za vratarja Domžal. Branilec Tabora na Perca, priložnost za izenačenje in zadetek, strelec je Jakupovič. Ibričić je podal z kota, Arnel Jakupovič pa v oddaljenejši vratnici osamljen žogo pričakal z glavo in v 4. minuti nadaljevanja so Domžalčani prišli do izenačenja. Tule poglejmo še enkrat, sijajna podaja je bila to Senijada Ibričića. In tu mora biti Koprivec seveda pazljiv, Jakupovic strelja, ja, šla bi žoga, mislim da pod prečko, pa bo izvajalec prostega strela, Konerman, nevarna podaja pred vrata, priložnost in gol! Dino Stančić je strelec, to da kot kaže je šlo za prepovedan položaj. Takoj se je videlo, da gre za sijajno podajo Vida Kodermana. Utekanje Dina Stančića, tudi dober zaključek, to da tako kot so sodniki pravilno razveljavili gol. In zadetek. Dejal sem, da se kaj lahko zgodi, da bo gol veljal. Arnel Jakupovič bo tule poizkusil. Jakupovič prekrat. Usmani išče prostor za strel. Prisiljen je bil žogo oddati Jeleniču. Juril ima priložnost in sijajna obramba Jana Koprivca. Dušan Kosič, najprej čestitke za zmago. Povejte nam najprej, kako težko je bilo čakati na tole odločitev pri zadetku? Precej lažji kot v prejšnjih primerih, ko nam ni šlo na roko. Tako da, ja, evo, končno so se nam neke stvari zložile in današnjo zmago, ki smo si jo želeli, smo nekako trdo prigarali. Verjetno, če zmagate, ste na koncu potem zadovoljni tudi z igro? Vedno je tako, ko zmagaš, pol se ne oziraš na to, ne, ampak mi smo tudi v tem obdobju, ko nam res ni šlo nič na roko, ko so fanti samo zavest zgubili, je težko poiskati neke rešitve, ampak evo, smo ustrajali in zdaj je malenkost lažje, pa nič, z gotovostjo še ne vemo, kaj se bo zgodilo na koncu.
Že pred tekmo ste bili deležni vprašanja, ali bolj gledate na tistega, ki je pred vami in bi se izognili kvalifikaciji, ali bolj tistemu, ki je za vami. Zdaj je to vprašanje, mislim, da še bolj na mestu, kaj ti pobegnili ste Aluminiju na kar 6 točk. Radomlje so zdaj na dosegu roke, samo 3 točke še imajo več. Ja, kot trener, ko si v nekem slabem obdobju, ko ni neke vsebine na igrišču, ki bi si jo želel, je vedno težko gledati in gor in dol. V bistvu smo se bolj s seboj ukvarjali, ampak takole, ko zmagaš, potem tudi druge malo pogledaš in ti je malo lažje preračunavati. Treba je imeti pa učinek na igrišču, ne? In to smo mi pogrešali na zadnjih tekmah. Danes smo nekako uspeli to skup sedeti in s kančkom sreče, bi rekel, malo si olajšati zadevo, ampak gledajte, vsaka tekma je trda in sploh pri nas ne veš, v katero smer bo šla. Tako da nič, samo glave skup pa dalje. Zdaj imamo 2 zahtevne tekme, Maribor in Olimpijo, in prvo se prešteti, pa pol proba tudi tam pokazati nek obraz, kjer se od nas ne bo pričakovali nekega verjeten rezultatskega uspeha. Dejan Đuranović, vlak je v Sežani pravkar odpeljal. Odpeljal je tudi vam vse 3 točke, ampak kako ste videli to za vprašanje neizbežno situacijo, v kateri je Stančić dosegel gol? Mislim, težko je povedati. Na hitro sem si ogledal posnetek. Je sicer kočljiva situacija, sporna. Pač ljudje v varu so se odločili, tako kot so se odločili. Težko je videti situacije. Prvi igralec je v offside-u, a se on tudi dotakne žoge, pa s tem že vpliva na igro. Tako da težko sodim, ampak nijem ok, ta gol je odločil tekmo. Škoda posebej zaradi drugega polčasa, kjer smo dobro šli v drugi polčas in tako ustvarili 2 dobri nevarni situaciji, dosegli izenačujoči zadetek, tudi potem nekako diktirali ritem, osvežili ekipo, pridodali in nekako dobili občutek, da gol visi, da lahko to tekmo obrnemo v našo prid, ampak se je potem zgodila ta prekinitev, ta zadetek, ki je odločil tekmo, in čestitke domači ekipi. Zdaj, danes, ko ni bilo nekega rezultatskega imperativa, predvsem zaradi položaja Domžal na lestvici, ko se zagotovo z mislimi bolj osredotočate na pokal, ste lahko priložnost ponudili res številnim mladim nogometašem, morda na mesto bolj vprašanje, kako ste zadovoljni z njihovo vnemo, z njihovo predstavo? No dobro, oni za vnemo in samim pristopom tu ni novega vprašanja, tudi ga ne sme biti. Oni že z nami trenirajo cel čas. Pokažejo izredno veliko miro želje, hotenja. Je pa to vseeno en preskok za njih. Videli smo, da smo imeli neke situacije, v katerih bodo verjetno čez kakšnih 30, 50, 70 tekem že boljše odreagirali, tudi znali bolj realizirati. Ampak zadovoljen sem, namen je dosežen, da ti fanti dobivajo minutažo, da poskušajo jo izkoriščati, da dobivajo izkušnje, in Sejtovski in Perski sta še dejansko mladinca, sta in fizično dobro odigrala tekmo, imela sta neke situacije, Perc tudi zelo dobro priložnost, tudi 2 dobra predložka, nekatere nismo jih spremljali na drugi strani, in tako da verjamem, da bosta ta fanta znala, ne samo ona dva, imamo mi še igralcev mladih, da bodo znali izkoriščati minutažo in da bodo šli v tej smeri, katero smo začrtali. Dejan, tudi na naslednji prvenstveni tekmi nekako spodobno, nekoliko bolj pomlajeno ekipo, glede na to, da bo ta tekma prišla tik pred isto pokalno. Mislim, sigurno bomo razmišljali tudi o pokalni tekmi in bomo nekako tempirali minutažo in sestavo ekipe, tudi s tem, da bomo gledali proti pokalni tekmi z Bravom. Dobili bodo priložnost, lahko rečem, večinoma vsi igralci, imamo 5 menjav na razpolago, tako da lahko to razporedimo. Imamo tekmo v soboto, tako da imamo cel teden časa, tako da bomo videli, kako bodo stvari potekale. In se potem pretekmo z mislimi na polfinale tudi odločili, kako proti Kopru. Ja, in pomembna zmaga za tabor, ampak prvih minut se je že videlo, da je nekako pristop danes zelo ofenzivno usmeren. To drži ali je bil sam tak občutek? Ne. Smo se tako zmenili v slačilnici, trener je to hotel, cel teden smo trenirali na to, da jih začnemo pritiskati gor, da se vrnemo, nekako na tisto naše napadalno igro, da napadamo z napadalci gor in čim več tečemo in delamo pressing, tako da na koncu
se nam je danes res lepo išlo in je lepo, ko tako začnemo tekmo in da ne čakamo nasprotnika in da v bistvu mi diktiramo ritem tekem. Zelo zadržan začetek drugega polčasa, vse tja do celo druge polovice, drugega dela igre. Tabor ni bil takšen kot v prvem delu igre. Kaj se je dogajalo v slačilnici? Ja, to je, ma ne, to so pač, smo v takem momentu, ko mogoče se malo bojimo, samozavest ni na najvišji ravni. Tudi, če smo vodili 1-0, se pač pol bojiš kakšne, ker pač imajo kvaliteto, kakšne njihove pač šanse in tako naprej, ampak na koncu smo res lepo odreagirali drugi del drugega polčasa in to je tisto, kar nas dela Tabor in močne. Kakšna je zdaj vaša napoved za zaključek letošnje sezone, za zadnji del sezone? Pa vsako tekmo moramo gledati kot finale. Zdaj imamo dve zelo težke tekme z Olimpijo in z Mariborom. In na koncu moramo vsako tekmo iti na 25 minut, da zmagamo in vzemo čim več točk. Hvala lepa. Janez Pišek, povejte nam najprej, o čem je bilo največ govora takoj po koncu tega srečanja v vaši slačilnici? Pa ja, sigurno so bile neke odločitve, ko so mogoče sodniške trajale predolgo, vendar ne smemo se ozirati na to, kako sodniki sodijo, mi moramo gledati sebe. Danes nam ni uspelo doseči točk, gremo na sledne tekme, da bomo bolj uspešni kot danes. Zelo kmalo vas čaka ena ključnih tekem v sezoni, pokal. Verjetno ste tudi danes vsemu temu malce pa le prilagodili taktiko in tudi postavo. Ja, mislim, da vsi že malo z enim očesom gledamo proti pokalo. Vsi vemo, da v prvenstvu smo težko gor šli više, kot smo zdaj, da smo ostali tu nekje, tako da mislim, da nam je pokal ključno v tej sezoni.